Dobar dan. Dobar dan. S čim vam lahko postrižem? Veste, prejšnji teden sem pri vas hotela kupiti črno posodo, ki naj bi bila primerna za kuhanje marmelade. Ja, spomnim se vas, mislim, da sem jo celo rezervirala. Naj pogledam. Ali je tale? Mislim, da je prava, ampak tale posoda... Umenili ste, da je primerna za kuhanje marmelade, pa sem jo kar sama preizkusila. Ja, mogoče sem ji malo prismodila, ampak nič ne de. Ampak posoda je rabljena. Ah, nič za to. Naj vam priporočim še tale prašek in gubica. Samo malo podrgnite z njo po dnu posode in vidite, umazanija vam bo odstopila. In koliko stane ta prašek? Danes ga imamo v akciji po 3,75 evra. Veste, jutri bo cena že drugačna. Ga lahko sprobam? Seveda, kar na tele posodi ga preizkusite. Ja, pa je res odličen, tako kot ste rekli. No, vidite, najbolje, da se stranka kar samo prepriča. Joj, da ne pozabim. Ali imate tudi stranični papir? Seveda, raje vprašate, če se nimamo, ja katerega pa želite. Veste, nisem točno prepričana, katerega uporabljamo doma, zato mi dajte kar enega. Koliko slojnega pa bi želeli? Tudi slojni bo v redu. Koliko vam ga pa dam? Mislim, da bodo trije za dosti. Ena. Kaj pa je to? Dva. Joj, veste, čas recesije in vrčevanja. Poglejte in preberite. Ja, vidim, ampak ta način tole prvič vidim. In papir. Veste, tako kot sem rekla. Vse vam tukaj lepiše, tako da vas bo tale papir stal samo 0,15 evrov. Cena je zelo ugodna. Se pravi, če kupim jaz vse to skupaj, posoda, prašek in papir, koliko me bo to sploh prišlo? Veste, redna cena posode je 50 evrov in poleg vam dam še tale prašek in gobico. In če prištejem še stranični papir, vas bi vse tole prišlo 53,99 evrov. Ampak za vas bomo ceno znižali, tako da boste plačali samo 37,59 evra. Ali ni to ugodna cena za 4 izdelke? In poglejte, poleg vam prilagam še marmelado. Ja, no. Če že je v redu, pa dajte. Videli boste, z našimi izdelki boste zelo zadovoljni.